Polente s kremo iz rdeče pese in jote postrežene kot sladica na jedilniku vrtca še ni bilo. Vodilo kuharskega mojstra je, otroci jedo predvsem z očmi, zato je tudi sveža zelenjava lahko bolj ali manj zanimiva. Dobro pek. Ni dobro to, rdečo. Kaj ješ, polento? To je polenta. Kaj pa je? Sladoled. Tudi sladoled je mojster pripravil na nov način, s tekočim dušikom. To je že sam dogodek, je ne, nekaj posebnega, imamo kuharje v kuharski opremi, jo pravi, hrana je drugače servirana. Namen je, da bi spoznali, da te tradicionalne običaje. Tisto, kar so videli, jih je kar očaralo, potem kot ponavadi pač po okusu, nekateri so bili navdušeni, nekateri malo manj, ampak probali so vsi, no, to je bil naš cilj. Vsi pa so se nekaj v tradicionalni kuhi naučili tudi od predmetov, ki so jih poiskali doma. Z večine so najprej obrisali prah, potem pa spoznali, zakaj so jih nekoč uporabljali. To je za dati noter maslo. In se to danes še uporablja? Kaj si izvedela? Da se da noter smetano in se potem toče in se da potem na ognišče. Otroci se učijo iz lastnih izkušenj, zato je dobrodošlo, da pri pripravi obrokov sodelujejo. Morda pa prav iz enega izmed teh mladih jedcev zraste kuharski mojster, ki bo tradicijo svoje babice hranil za prihajajoče rodove.